Od kdaj do kdaj je potekal četrti Carigrajski koncil? Četrti Carigrajski koncil je potekal od oktobra 869 pa do februarja 870, sicer pa sta ga sklicala papež Hadrian II. Ter bizantinski cesar Bazilij I. Makedonski. Kaj je vplivalo na nastanek koncila? Zdaj, ko govorimo o četrtem Carigrajskem koncilu, se moramo zavedati, da v drugi polovici 9. stoletja se začnemo spopadati z nekimi drugimi temami, ki jih prej ni bilo. Če smo se prej ukvarjali z nekimi teološkimi vprašanji, se tukaj zdaj začnemo ukvarjati tudi z določenimi političnimi temami. Vse skupaj se je začelo že kar precej pred letom 869, sicer leta 857, ko je takratni bizantinski cesar Mihail III. Pijanec, že njegovo ime pove, da je živel za tako razburkano življenje, odstavil takratnega carigrajskega patriarha Ignacija. Zakaj je to naredil? Ker ga na praznik svetih treh kraljev ni hotel obhajati, ker je pač vedel, kako živi, da živi grešno. V bistvu ni tako zelo sporna sama odstavitev Ignacija, ampak potem postavitev novega patriarha. To je bil Foti, sicer je bil cesarjev sorodnik. Pri njegovi posvetitvi je zelo zanimivo, da je bil v bistvu posvečen v roku enega tedna. 19. decembra je bil navaden laik, 25. decembra je bil pa že posvečen v škofa in to imenovanje je bilo seveda zelo sporno. Kasneje je papež poslal v Carigrad dva predstavnika, da bi poizvedla, zakaj se gre. In one, da sta v bistvu tam prestopila na Fotijevo stran, potem sta se vrnila v Rim, kjer sta Fotija zelo zagovarjala. Potem je bil pa en poseben dogodek leta 861 v Carigradu, kjer so še enkrat priznali ta Fotijev novi položaj. No, po tistem je pa ta pregnani patriarh Ignacij prišel do papeža in povedal še svojo stran zgodbe. Od takrat naprej je bilo v bistvu kar precej sinod, kjer so se prerekali o tem, kdo ima zdaj prav, kdo nima prav. Ene parkrat je Foti, je izobčil iz cerkve papeža, na drugi strani je papež, parkrat Foti je izobčil. No, do spremembe je potem prišlo leta 67, ko je cesar Mihail III. Umrl in je na oblast prišel Bazilij I. Makedonski, ki se je pa želel bolj povezati s papežem, dobiti papežovo naklonjenost. Takrat so se v bistvu spet začeli pogovori z Rimom in tako je bil leta 69 speljan koncil. Papež je na koncil poslal tri predstavnike, koncil je sestavljal 10 sej, na 5. seji so poklicali celo Fotija in se je mogel zagovarjati pred zborom škofov. No, za ta zagovor je značilno, da je molčal oziroma da ni povedal kaj veliko, ker je v bistvu hotel posnemati to Kristusovo naravo oziroma, če se spomnimo svetemu pismu, ne, da je Kristus pred Pilatom molčal. Kasneje ga je pregovarjal celo sam cesar, ne, zapustita svoje prepričanja, ampak nič ni bilo iz tega in tako so ga potem na 7. seji izobčali iz cerkve. Najbolj slovesna je bila 10. seja, kamor so prišli predstavniki celo nemškega cesarja, potem bolgarskega kralja, seveda so bili tam še vedno tudi predstavniki papeža, pa potem sam cesar Bazilij. Zdaj, na koncilu so sprejeli tri glavne podarke, torej zavrnili so Fotijev nauk, potem so tudi se pogovarjali o ikonoklasmu in ga v bistvu zavrnili. Potem je šlo pa tudi malo za vprašanje samega misijonskega področja, ali bo to po Bolgarija, kakorkoli. No, vse nauke so pa potem strnili v 27 tez. Kakšne so bile posledice koncila? Stvari so se po koncilu kar zelo hitro začele spreminjati, ker je že nekaj dni potem cesar Bazilij k sebi poklical te tri papežove odposlance in od njih zahteval, da ni Bolgarija pride pod jurisdikcijo Ogleja. Njim ni preostalo nič drugega in so kasneje mogli to dodati v same koncilske odloke. No, ko pa so se potem še vračali samega koncila, so jih v Jadranskem morju zajeli razbojniki. Njim je sicer uspelo zbežati, vendar so se določeni dokumenti iz koncila izgubili. Mogoče je pa treba povedati še to, da potem je Ignacij ponovno postal patriarh, ampak je umrl že leta 877. Takrat pa je ponovno postal patriarh odstavljeni Foti.
ki pa je potem sklical četrti carigrajski koncil, v tem primeru je bil to pravoslavni koncil.